Tako, upam, bo zdaj bolje. Nekako ne moremo rešiti težav z mikrofonom oziroma z zvokom, ki deluje normalno, razen ko gremo v YouTube live. Ampak tudi to bomo uredili v prihodnjih poizkusih, da vztraja, doseže. Namen AEQ Live je, da vsak teden namenim dobre pol ure za odgovore na vprašanja o tem, kako lahko uporabite AEQ metodo, AEQ dihanje in AEQ odnose za razumevanje lastnih težav, lastnega stanja, na kakšen način delate in uporabljate AEQ vaje, ter kako si lahko pomagate z učitelji AEQ metode, AEQ dihanja različnih stopenj, da vam omogočajo in izboljšajo svoje počutje in sposobnost urejevanja kroničnih stanj. Tako da bom kar začel danes z vprašanji, vezanimi na današnjo AEQ v živo. Zdravo, Aleš, prosim za razlago o vzrokih nastanka skolioze pri otrocih. Vem, da ima te težave veliko otrok in da bo ta razlaga marsikomu prišla prav. Sama skolioza, sploh skolioza, ki ni posledica razvojnih težav ali pa težav s prehrano in podobno, je namenjena temu, ima namen ta, oziroma je posledica skolioza nastane kot posledica notranjih napetosti v telesu oziroma vsega tega vplivov okolja na otroka, ki živi v neurejenem ali pa nestabilnem okolju, kjer je veliko preveč napetosti ali pa energije, in hkrati se na takšno okolje, v katerem živi, ne more vplivati, da pride do sprememb. Se pravi, ko otroka nekaj moti, ovira, ogroža ali omejuje, poskuša izraziti z notranjo energijo, ki jo ustvari zaradi teh motenj, zaradi neravnovesja, v katerem je, in hkrati zelo velike občutljivosti otroka na neravnovesje, ki je veliko večje, kot recimo je občutljivost odraslega na neko neravnovesje. Otrok dvigne notranjo energijo in to energijo seveda potem spremeni v kinetično, ki jo poskuša skozi izražanje, gibanje, glas, pač odvisno od tega, koliko je star, koliko je razvit, z njo vplivati na okolje, da bi lahko to okolje opazilo, sprejelo, dojelo, da otroku nekaj ne paše, da nekaj ni v redu, da ga nekaj moti, ovira, ogroža in omejuje, in potem sprejelo primerne ukrepe, šlo v primerna dejanja in okolje uredilo na drugačno, višjo urejenost, ki bi otroku omogočala bolj umirjen razvoj in bolj dinamično spreminjanje okolja, ki bi bilo včasih bolj dinamično, včasih pa manj dinamično oziroma bolj umirjeno. In če otrok lahko s svojim izražanjem vpliva na delovanje okolja, se pravi vpliva na starše in ostale osebe, ki so v tem okolju in vplivajo na to, kakšno to okolje bo, potem seveda otrok lahko ohrani in razvija spontano, avtentično vedenje, s katerim, ki ne potrebuje kronične zakrčenosti določenih mišic in ne potrebuje vpliva na njegovo dihanje skozi kronično zakrčenost določenih mišic na področju ali pa mišičnih skupin na področju prsnega koša in ramenskega obroča ter vratu in glave. V takem primeru seveda skolioze
skolioze ni in je tudi ne more priti, sploh ne v kronični obliki, lahko seveda se skolioza ustvari ali pa do nje pride občasno, pa to ni skolioza, ampak otroka zapotegne, spremeni, zategne določene mišice, se mu rama spusti dol ali pa ga diagonalno zategne, ker se mu recimo dvigne napetost mišic med desno ramo in levo stranjo medenice čez trebuh in potem gre v spiralni zasuk v zgornjem delu telesa, ali pa ima recimo, da sam sebe ustavi, da ne naredi določenega dejanja, da ne gre v udarec ali pa da ne gre v neko drugo obliko vedenja, ki bi bilo za okolje nesprejemljivo ali pa moteče, da zakrči, recimo običajno se najpogosteje vidi zakrčitev mišic med desno lopatico in levo stranjo medenice čez hrbet in seveda v takem primeru razvije akutno nesimetrijo drže in zasuk v hrbtenici, ki pa seveda se potem, ko se ta napetost odpravi ali pa ko kljub vsemu izrazi to vedenje in vpliva na okolje ter okolje ta njegov poskus vpliva tudi sprejme kot primernega in ga upošteva, se ta napetost potem seveda zmanjša in se drža otroka vrne v simetrično normalno držo. Če pa tega otrok seveda ne more narediti, kot tak, seveda pride pa do težav, ki se potem iz akutnih postopoma spreminjajo v kronične, kar pomeni, da so določene mišične skupine, recimo te, ki sem jih prej omenil, vedno bolj kronično napete in držijo otroka v stalni omejenosti njegovega gibanja, njegovega premikanja in jasno s tem vplivajo na njegovo vedenje, ker vplivajo na njegovo gibanje in sprememba vedenja pa seveda vpliva tudi na njegov odnos do okolja in vpliv okolja na njega. Hkrati pa zaradi tega pride do vedno bolj kronično nesimetrične drže, kjer ima lahko eno stran prsnega koša oziroma mišice na eni strani prsnega koša bolj napete, zaradi tega, da se zaščiti pred vplivom iz okolja ali pa da okolje zaščiti pred svojim izražanjem in vplivom sebe na okolje. Pride do tega, da se mu recimo ena rama premakne na nižje ali pa bolj naprej ali pa bolj nazaj, lahko potegne seveda na drugi strani tudi eno stran medenice više ali pa bolj naprej ali pa bolj nazaj. In seveda to, ko postane kronično, se lahko hitro opazi in definira kot skolioza, kar seveda tudi v resnici je, ne? Ampak gre se za to, kakšni so razlogi, da do nje pride. Torej, pri skoliozi je glavni, sploh pri otroški ali pa še posebej kasneje pri najstniški skoliozi je glavni vzrok, ki se odkrije ali pa ki se vedno pride na površino, ko delam z ljudmi, ki imajo otroke ali najstnike s skoliozo, je ta, da je lahko družinska dinamika na videz na zunaj urejena in stabilna, dejansko pa v sami družini ne prihaja do tega, da bi se težave izpostavile, se z njimi soočilo in na njih vplivalo na način, da bi se trajno uredile. In v takem primeru, ker je vse skupaj preveč napeto, je premalo časa in sami starši nimajo časa, zmožnosti ali dovolj visoke čustvene zrelosti, da bi sprejeli otrokov vpliv, otrokovo kritiko, otrokovo izražanje na seveda otrokov način, da je nezadovoljen, da ga stvari motijo, ovirajo, ogrožajo ali omejujejo, potem otroku dejansko ne preostane druga, kot da razvije kronično zakrčenost določenih mišičnih skupin, razvije kronično blokado ali pa v bistvu kronično blokado dihalnega vzorca. Sploh pogosto imajo stranke, ki imajo skoliozo,
močno zablokiran vdih, zaradi izdiha, zaradi tega, ker vdih zablokirajo, ne razvijajo toliko močne energije, da bi spet spravili v stisko ali sebe ali pa enega od staršev ali pa oba od njih, ali pa da ne bi svojim vplivom na družino še poslabšali stanje v družini in vodili v to, da družina kot taka ne bi imela prave dinamike. Tako da tudi urejevanje skolioze skozi AIQ metodo temelji primarno na tem, da se dela starši. To delajo učitelji 3. ali 4. stopnje oziroma 3. in višjih stopenj. Predvsem zaradi tega, ker morata najprej oba starša ali pa vsaj eden od staršev opaziti, začutiti lastno zakrčenost, lastno nezmožnost pravilne interpretacije občutkov, ki jih iz notranjosti telesa dobijo, vezano na odnos z otrokom, in začnejo bolj jasno razumeti, kaj dejansko otrok želi izraziti, pa ne izrazi, se boji izraziti. Hkrati pa skozi učenje AIQ metode starš dviguje, ali pa idealno oba starša dvigujeta lastno razumevanje sebe in svojega stanja, katera čustva ali katera čustvena stanja na njih delujejo neprimerno ali pa imajo pretiran odpor ali premočno reakcijo, ter seveda tudi, kaj vse se dogaja pri njih v telesu, ko so v komunikaciji z otrokom, in običajno potem relativno kmalu spoznajo, da je pod preprogo bistveno več, kot so upali ali želeli, da bi pod preprogo bilo, in potem lahko se počasi vzpostavi stanje, ko se otrok upa vedno bolj jasno, spontano in avtentično pokazati svoje dejansko počutje in dejanska čustva, ki so bila prej zablokirana s kronično zakrčenostjo mišic ali in seveda tudi trebušne dihanja oziroma trebušne prepone. In seveda takrat se sposobnost spontanega gibanja v vseh smereh, še posebej v zgornjem delu telesa, ki primarno izraža agresivna čustva in agresivno vedenje, izboljša, ter se potreba po zakrčenosti ali ukrivljenosti, uvitosti telesa vedno bolj zmanjšuje, kar pomeni, da se zmanjša kronična zakrčenost mišic, in glede na to, da mišice določajo, kako bojo stale kosti, se zaradi spremembe napetosti v mišicah spremeni tudi drža telesa in pride do postopne odprave skolioze, ki se odpravlja skladno s tem, ko se zmanjšuje nezmožnost medsebojnega komuniciranja znotraj družine in ko se zmanjšuje nemoč otroka, da bi lahko pokazal in odreagiral na tisto, kar v sebi čuti, da ga moti, ovira, ogroža ali omejuje. In na ta način se skolioza ob primerni pripravljenosti staršev na spremembo odnosa do sebe in en do drugega postopoma od 1 do 3 let, odvisno od situacije, bistveno zmanjša. Koliko se pa odpravi, je pa odvisno od začetnega stanja in seveda tudi od sposobnosti, da se okolje uredi in umiri. Naslednje vprašanje. V otroštvu sem dobila nepričakovano brco v zadnjico pri pobiranju sliv v sklonjenem položaju, ko sem bila v sklonjenem položaju od očeta, ki je bil v vinjenem stanju in sem po njegovem bila prepočasna. Obute je imel delavske čevlje, ki so bili bolj trdi spredaj. Kasneje, čez par let, se pravi pri 13, sem je v ledvenem delu križa naredil kalciniran izrastek. Ker zaradi tega 2 meseca nisem mogla hoditi, so me operirali. Zamaknila se mi je tudi trtica. Uradno vzroka za izrastek še niso našli. Kasneje je bilo ugotovljeno, da je bil kakor v povezavi z borelijo. Prosim za razlago z vidika AIQ.
predvidevam, da je ta brca v meni lahko povzročila veliko količino zastane potencialne energije, ki je bila polna besa, gneva in še česa drugega. Tako stanje v bistvu ima podobne razloge za nastanek, se pravi tega izrastka v ledvenem delu križa, kot to, kar sem malo prej razlagal o skoliozi. Se pravi, sama brca kot taka je bila dejansko kaplja čez rob ali pa tisti dejanski trigger, ki pa seveda ni toliko vezan samo energijo, ki jo je oče skozi brco iz svojega telesa dal skozi čevelj v telo svoje hčerke, ampak tega, da dejansko je sploh tega vedenja bil sposoben, ker brcanje otroka, samo brcanje kogarkoli dejansko pomeni, da to osebo, ki jo brcamo, ne spoštujemo in jo sovražimo ter preziramo, ker drugače uporabljamo roki. Brcanje ima pa drugačno, veliko bolj tisto hladno, sovražno, prezirno značilnost, ki seveda pokaže otroku, da dejansko ga starš niti ne sprejema, niti ne razume, niti ne spoštuje, kar pa je seveda za otroka velika travma, ki mu ustvari močen strah, močno seveda tudi jezo in bes na starša, ker se vede v nasprotju z naravnim pravilom, da pač starš mora skrbeti za otroka in otrok, oziroma v tem primeru v naravi gledamo tudi kot mladič pa njegovi starši. Otrok bi moral imeti za starša velik pomen in bi ga moral sprejemati, razumeti in spoštovati, ter seveda se v takem primeru ne more vesti na takšen način do otroka, da ga brcne. Hkrati to, da je bil oče v vinjenem stanju med tem, ko ste delali neko delo, v tem primeru pobiranje sliv, kaže na neodgovorno vedenje samega očeta, ki se zaradi neodgovornega vedenja in moči, ki jo moški ima za žensko, sploh mlado ali pa majhno žensko, otroka, v tem primeru je za otroka deluje že sam po sebi, tudi če nič ne naredi takega, deluje ogrožajoče, ker otrok v bistvu zaznava, čuti, da oče izgublja zavest, nadzor nad svojimi dejanji. In ko imate vi odraslega moškega, ki nima zavestnega nadzora na svoje dejanje, zraven imate pa nemočnega otroka, je tak otrok se znajde v močnem položaju nemoči, v močni, v bistvu v veliki, tako bo najbolj prav, v veliki nemoči, kar pa seveda v njem sproži močno zakrčenost telesa in vodi v paralizo oziroma v tako imenovano zamrznitev, kjer hkrati močno napne tako mišice sprednje in zadnje strani telesa, kar pa seveda vodi v otrplost, v stisko, v strah ali pa lahko rečemo tudi v tem primeru že paniko, kar pa seveda to ni bil prvi verjetno takšen dogodek, mogoče je bil prvi in edini dogodek, kjer vas je oče brcnil, verjetno ni bil samo takrat v vinjenem stanju in ni se samo takrat in nikoli več, niti nikoli prej vedel na tak neodgovoren način, ki otroka spravi v stisko, v zelo močno stisko, in v takem primeru seveda pride do visoke kronične zakrčenosti telesa. Običajno se tukaj zraven pridruži še mati, ki ima, ker živi s takim moškim v sebi, močno zakrčeno telo, ker tudi njo samo kot žensko se boji moškega, ki izgublja nadzor nad samim sabo, in potem hčerka, ko čuti in opazi in je zraven takšnega telesa mame, seveda razume, da je takšno vedenje, taka močna mišična zakrčenost normalen odziv in potrebno za to, da kot hčer, da lahko ženska preživi v takem okolju. In ko se tako kronično stanje traja dlje časa, več let,
Sploh recimo v tem primeru ste napisali, da se je do tega izrazka prišlo pri 13. letu, takrat, ko se začne že konkretno prebujati ali pa povečevati skozi puberteto moč ženskega, moč mišic tudi pri ženski, podaljšujejo se kosti, povečujejo se hormoni, dviga se življenjska energija, prihaja do rasti in se prej milejše kronično zakrčenje telesa postopoma povečuje v bolj močno zakrčenje telesa, ki pa lahko seveda zaradi tega, ker kronično vleče določen del telesa v določen del okostja, v tem primeru v določeno smer, pride do spremembe strukture. Ker pri AIQ je osnovno pravilo, da sprememba funkcije, o tem sem govoril že v prejšnjih AIQ live dogodkih, da sprememba funkcije potem vodi v spremembo strukture, ki je očitno tudi tukaj, ker pride do tega, da je kronično bila močno aktivirana muskulatura tako hrbtnega dela kot medeničnega dna zaradi brce, tako take kot sprednjega dela trupa v spodnjem delu trebuha, pride do močnih zakrčitev, ki potem seveda vodijo v spremembo oblike kosti, ker ne pozabi, da kost je živ sistem, ki se tako gradi kot razkraja, odvisno pač od obremenitve, v kateri trenutno smo, recimo, ali pa v kateri smo dlje časa in je bolj pogosta, in na ta način se okostje adaptira na spremembo, na vpliv okolja. Tak primer recimo je povečanje pavčnega sklepa na nogi, hallux valgus, do katerega pride zaradi kronično povečanega pritiska na sprednji del stopala, kjer gre v tla preveč teže glede na strukturo stopala. Se pravi, pri ljudeh, ki imajo hallux valgus, je preveč teže potisnjeno na sprednji del stopala, na sprednji notranji del stopala, stran od pete in stran od zunanjega stopalnega loka, kjer naj bi večina teže po pravilni funkciji in strukturi bila. Zdaj, ker funkcija ni pravilna dlje časa, pride do spremembe strukture in dobite predimenzioniran, prevelik pa sklep, prvi sklep v pavcu, ki tak nastane zaradi prilagajanja okostja novi funkciji. In enako je tukaj tudi bilo v tem primeru, se pravi močna zakrčenost določenih mišičnih skupin zaradi določene zakrčitve in močne kronične napetosti mišic v telesu, vezanih na določena vedenja, ki ste jih ali razvili sami ali pa prenesli od starša ali pa v tem primeru najverjetneje od mame, ki potem spremenijo obliko okostja ali pa tudi seveda pride do spremenjene strukture mišic. Recimo zelo pogosto med aktivno terapijo, ko preverjaš napetost mišic na določenem delu telesa, lahko jasno opaziš pri stranki, da ima recimo levo stran hrbta bistveno bolj gosto pa močnejšo mišično strukturo kot na desni strani ali pa obratno, čeprav bi morale biti mišice na obeh straneh hrbtenice približno ali pa več ali manj enako močne, imeti enako strukturo, enak volumen, pa tem ni tako. Lahko ima ena oseba recimo debelejšo roko, debelejšo nogo ali podobno. In tukaj pride v tak primer. Seveda pa živeti v takem okolju veliko časa ali pa dolg časa v otroštvu, jasno, da sproži močno jezo, ki se potem zaradi tega, ker ni bilo mogoče z jezo urediti odnosov in spremeniti klimo v družini, v kateri ste morali biti, se potem to spremeni v bes, gnev in še kaj. Kar pa seveda potem z leti vodi v to, da se v telesu začnejo še kakšne druge spremembe strukture v obliki rakavih obolenj ali pa podobno, kjer se v bistvu sovraštvo ali pa potlačen bes in gnev spremeni v
v nenormalno ali pa v podivjano tkivo. Potem je pa vprašanje vezano na obrabo kolka. Pozdravljeni, zanima me uporaba AEQ metode pri obrabah kolka. Se pravi, v tem primeru je stanje obrabe kolka stabilno in se ne slabša. Zdaj, osnovna stvar, ki se določi ali pa določa pri stanjih obrabljenega kolka ali pa na splošno tudi pri stanjih kateregakoli obrabe v kateremkoli sklepu, je, da se ugotovi, kje točno so velike in kronične preobremenitve, ker obraba sklepa, sploh kolka kot takega, razen če ni posledica nekih direktnih nesreč ali podobnih stvari, ne more nastati, če niso najprej dolgoletne preobremenjenosti, ki onemogočajo normalno regeneracijo sklepa in onemogočajo normalno razmerje med sproščanjem in napenjanjem ali pa krajšanjem in daljšanjem mišic v telesu. In seveda tukaj imamo primer pri kolku, da če je oseba preobremenjena, da dejansko nosi preveliko breme, tako fizično kot čustveno kot odgovornostno, je logično, da mora imeti tudi močneje napete mišice v telesu, zaradi tega, da ne pod bremenom ne poklekne, da pod bremenom ne pade, da jo breme ne pokoplje ali pa da se zaradi bremena ne zmore narediti potrebno in se v bistvu izkaže ali pa pokaže kot nekompetentna oseba, na katero se ne more zanesti, na katero se ne moreš nasloniti. In v takem primeru, sploh če je, seveda, ko je to kronično in se razvija močan strah pred popustitvijo, pred padcem, pred odnehanjem, pride do vedno močnejše napetosti mišic, v tem primeru, če govorimo pri kolku, mišičnih skupin med kolenom in trebušno prepono, tako po sprednji kot po zadnji strani, zaradi tega, da višja kronična ali višja napetost mišic povečuje sposobnost, da prenesemo določeno težo, ki na nas pritiska, brez da spremenimo obliko telesa in da zaradi tega, ker preprečujemo spremembo obliko telesa, ne pademo dol pod bremenom, ne pokleknemo, ne izgubimo stabilnost ali pa sposobnost, da to breme nosimo. Zdaj, ko pride do dolgoletne in dolgotrajne višje napetosti mišic, seveda pride do tega, da sprememba funkcije, tako kot sem prej razlagal pri stopalu ali pa pri izrastku v ledvenem delu hrbta, da ta sprememba funkcije iz normalnega razmerja med napeto in sproščeno mišico in to novo, zaradi povišane kronične napetosti, se sposobnost sprostitve mišic zmanjša in s tem seveda pride do večje povprečne napetosti mišic, se zaradi spremembe funkcije mora spremeniti dejansko po logiki teh naravnih zakonov, mora spremeniti struktura in sprememba strukture v tem primeru je obraba kolka ali pa kateregakoli drugega sklepa v tem primeru. In zdaj, ko delamo s stranko, ki ima obrabo kolka potrjeno z slikami ali pa na kakršenkoli drug način, je tako jasno, da je ta oseba bila dlje časa v močno preobremenjenem stanju, ki se ga ni zavedala v taki meri, kot bi bilo treba, ali pa tudi, če se ga je zavedala, ni mogla narediti nič uporabnega ali pa dolgoročno primernega, da bi se iz te preobremenjenosti odstranila, da bi to preobremenjenost zmanjšala ali pa da bi šla stran iz tega okolja in se razbremenila. Hkrati je pa pri taki stranki takoj tudi jasno, da ne čuti dobro svojega lastnega telesa in stanja v telesu, ker če bi ga čutila, bi lahko tudi primerno
ukrepala že prej, preden je prišlo do obrabe kolka, ker obraba kolka zahteva kar večletno ali pa tudi več desetletno preobremenjenost, in normalno, če ne bi imela oseba senzorno-motorne amnezije, bi zaznala, da nekaj ni v redu in bi zaznala, da je odvisna od tega, da je preobremenjena, zaradi tega, ker na ta način dosega določene, izpolnjuje določene zahteve ali lastne ali zahteve iz okolice, in potem seveda niti nima interesa zaznati to preobremenjenost, ker je spremeniti to veliko težje, kot pa vzdrževati ali pa ostati v tej preobremenjenosti. Seveda to pa ne pomeni, da posledice te preobremenjenosti ne bojo se pokazale na telesni ravni. Zato je potem urejanje ali pa pomoč pri izboljševanju stanja obrabe v kolku ali pa vsaj upočasnitvi nadaljevanja obrabe kolka vezana na to, da se skozi AIQ metodo poveča sposobnost čutenja lastnega stanja, da oseba na stegnih, na kolenih, na kolkih, na hrbtenici začuti, pod kakšnim bremenom je, zna prepoznati preobremenjenost, še posebej tisto, ki je vsajena v podzavest in je kronična, in zna presoditi, dokje je dobro ali pa je še smiselno, da pusti to preobremenjenost, od kje naprej pa reče, zdaj pa dosti, tega ne morem, tega nočem, tega ne bom, in obremenitev in se s tem razbremeni. Še posebej je pomembno, da skozi učenje AIQ metode spozna, kje je avtomatizirano preobremenjena ali pa dejansko niti ne more se razbremeniti, ker ima kronično zakrčene mišice, in ona lahko zdaj živi v popolnoma drugačnem okolju, kjer ji ni niti potrebno biti preobremenjen, niti ko poslušaš, kako živi, ne najdeš nekih preobremenitev v sedanjem času, ampak to še ne pomeni, da ni v podzavestnih vzorcih, ki so bili razviti mnogo prej, noter še vedno ostal ta kronična preobremenjenost, ki se ji zdi normalna, hkrati pa kronična zakrčenost mišic, še posebej v spodnjem delu trupa, na področju medenice, pomaga pri potlačevanju ali popačevanju občutkov, čustev in spominov, ki jih spravimo v spodnji del trupa, vezane na močna čustva, kot so strah, sram, žalost, bes, gnev, vezano na spolnost ali pa seksualnost, vezano na ljubezen. In pri veliko ljudeh je zaradi okolja, v katerem so odraščali in živeli, bila potreba, da so ta čustva popačili ali potlačili močna, in zato tudi ne gre tako gladko v sproščanje pa zmanjševanje teh mišičnih napetosti, kot bi to pričakovali. Zato, ker bolj ko skozi učenje AIQ metode znajo začutiti pretirano mišično zakrčenost in jo sproščati. S sproščanjem zraven pride tudi to, da se prej potlačene stvari začnejo premikati proti površju in proti zavesti, in potem je del procesa, ki ga je potrebno pri stranki z tako obrabo vzporedno peljati, se pravi vzporedno s procesom večanja sposobnosti sproščanja mišic, je treba vzporedno peljati tudi proces višanja čustvene zrelosti, da bi lahko skozi višjo čustveno zrelost sprejeli to, kar imajo potlačeno v trupu, v telesu, in s tem trajno odpravili potrebo po kronični zakrčenosti mišic, kar pa seveda potem poveča število mišic, ki se v določenem delu giba daljšajo, in poveča sposobnost, da ko ležimo ali spimo, da te mišice dejansko veliko bolj močno ali pa veliko bolj dobro sprostimo in s tem zmanjšamo pritisk v kolčnem sklepu, in s tem seveda omogočamo in povečamo sposobnost regeneracije kolčnega sklepa in tudi postopoma rehabilitacije.
Rad bi pa poudaril še to, za na koncu ne bo narobe razumljeno, če je struktura kovka močno obrabljena ali pa poškodovana, ali pa če so noter odkrhnjeni deli hrustanca ali pa natrgan labrum, v takem primeru je potrebno najprej urediti strukturo skozi kirurški poseg ali pa na kakršenkoli drug način, ker pri premočno spremenjeni strukturi ni dovolj, da greste v spremembo softvera, se pravi v spremembo odnosa do sebe, ampak je potrebno najprej, recimo tem tako, porihtati hardware, da bo v redu, potem se lahko pa skozi učenje AIQ metode po zaključeni rehabilitaciji gre v to, da se stanje ne ponovi več, se pravi, da zmanjšate kronično zakrčenost v tem delu telesa in s tem preprečite novo obrabo, ali pa da se obraba iz kovka prestavi še na kateri drug sklep, oziroma recimo na koleno ali pa na ledven del hrbta ali pa na nasprotno ramo, kar je zelo pogosto, tako da bo jasno, da ne bo prišlo do kakih nesporazumov ali pa pretiranih pričakovanj, kaj vse je mogoče urediti na tak način. Toliko za danes. Se opravičujem za težave z zvokom na začetku in upam, da bomo do naslednjič ugotovili, kaj za hudiča je narobe s tem, da prvič nikoli ne dela, drugič pa vedno. Hvala lepa, pa lep pozdrav.